Ne morete dati otroka spat zvečer? Pet avžut, kad pride nazaj, mami dolg čas mi je, mami strah me je. Imam rešitev za vas. Moje ime je Janja, imam 4 otroke in sem tudi mama spalne punčke. Kaj je bistvo spalne punčke? Spalna punčka ima na roki srček, ki odganja strahce, čista prave strahce. In zdaj vam bom jaz to čisto lepo slikovno pokazala, kako grejo strahci stran. Počakajte, z desne prihaja. Je že šel? Ste ga videli? Šel je, čau. Tam je še eden. Šel je stran. Ja, potem vam povem pa še eno skrivnost. Nekateri strahci pa sprejmejo to ljubezen in postanejo pridni. To so pa potem zavezniki. Za vse več informacij, tudi spalnim načrtom, dobite na spalnapunčka.si.